V času premogovništva je kraj cvetel. Zaradi gospodarske moči se je razvilo bogato društveno življenje na področju kulture, kar se je kljub kasnejšim težkim socialnim razmeram ohranilo do današnjih dni. Prenehalo se je kopati premog leta 1996. Točno za 200-letnico premogovništva na Senovem, torej od leta 1796 do 1996, ko vlada Republike Slovenije sprejme zakon o zapiranju premogovnika, torej za rojstni dan, za 200-letnico, to je bilo najslabše darilo, ki ga lahko kraj dobi, in pa seveda tudi stanovski kolegi, ki so takrat ostali brez službe. Prezaposlitev, kot jih je sprva obljubljala država, skoraj da ni bilo. Treba se zavedati, da je premogovnik dajal zaposlitev 1432 osebam. Seveda to pomeni toliko družin, to pomeni perspektivo za kraj. Danes tega ni več. Čeprav so bila potem neka razmišljena o tem, kaj na Senovem narediti, ko se bo premogovnik zaprl. Boris Jevšnik je eden tistih, ki jim je rudarjenje zlezlo pod kožo, zato je zbral stare karbitrce, čelade, varnostne svetilke in drugo. Starši so bili vsi, stari starši, starši, to so bili vsi rudarji. Jaz sicer zdaj živim v Kostanjevici na Krki, samo vse en tam sem si uredil ta en mali muzej, no, za sebe. V bistvu kot nostalgija na Senovo, ne. Kot fanta ga je zelo zanimal poklic rudarja. Ja, jaz sem bil v bistvu včasih, kot so rekli, cele šihte, tudi z mamo v ravnih in z očetom v jami. Sem bil tudi na vseh delovnih akcijah, ko so bile, no, tako da. Bi bil tudi, ne, če bi samo vprašanje bilo, sam enkrat doma, ko sem prašal, ne, če bi šel, pa je rekel, oče, ka ni dosti, da je sam eden v jami, ne. Razstava bo na ogled do nedelje, 8. julija.